Spoštovane udeleženke, spoštovani udeleženci, lep pozdrav na 16. SBC webinarju, tokrat na temo, na kaj morate paziti pri izvedbi postopkov za presežne delavce. V času korona krize se je pojavil velik del presežnih delavcev in veliko podjetij nima izkušenj, kako ukrepati v takšnih primerih. Zmotno je prepričanje, da se kvota, ki je v zakonu o delovnih razmerjih določena kot merilo za nastop obveznosti začetka programa presežnih delavcev, vedno nanaša le na družbo kot celoto in le za primer, ko bodo pogodbe o zaposlitvi delavcem prenehale na podlagi redne odpovedi iz poslovnega razloga. Na tem SBC webinarju bomo odgovorili na bistvena vprašanja, ki jih morate poznati pri postopkih v zvezi s presežnimi delavci. Ali res vemo, kdaj je potrebno pripraviti program presežnih delavcev? Ali je potrebno pri izračunu kvote upoštevati le zaposlene ali tudi druge osebe, ki opravljajo delo za družbo, na primer agencijske delavce in espeje? Ali je potrebno v kvoti upoštevati tudi delavce, ki so varovani pred odpovedjo pogodbe o zaposlitvi iz poslovnih razlogov? Kako se upošteva časovni pogoj 30 dni? Ali se lahko izognete programu, tako da odpuščanja razdelite in jih izvedete v razmaku na primer 2 mesecev? Ali lahko kriterije za izbiro presežnih delavcev delodajalec oblikuje brez soglasja sindikata? In še na nekaj drugih ključnih vprašanj bo tekom tega SBC webinarja odgovorila predavateljica. Današnja predavateljica je odvetnica Polona Fink Ružič, ki v odvetniški družbi Rojs, Pelhan, Prelesnik in partnerji pokriva zlasti področje delovnega prava in gospodarskega prava, vključno s sodnimi spori ter področje varstva osebnih podatkov. Udeleženci boste predavateljici na koncu lahko zastavljali tudi dodatna vprašanja. Webinar moderirala Saša Pipan. Veseli smo, da se je na 16. SBC webinar prijavilo več kot 40 slušateljev, saj veliko podjetij ne ve oziroma nima izkušenj, kako ukrepati v primeru presežnih delavcev. Webinar bo potekal tako, da bomo najprej poslušali predavanje, na koncu pa bo možnost za vaša vprašanja. Na voljo imate sicer več možnosti za vprašanja, lahko jih zastavite v pogovoru, v chatu, ki je druga ikona, med predavanjem ali na koncu, ko bo čas za vprašanje. Na koncu pa lahko dvignete tudi roko v aplikaciji z gumbom Raise Your Hand, ki je tretja ikona. Ko vam predam besedo, prosim, vklopite zvok, po potrebi tudi video in zastavite svoje vprašanje. SBC webinar bomo snemali, tako da boste danes tekom dneva prejeli posnetek SBC webinarja, prezentacijo in kontakt predavateljice za morebitna kasnejša vprašanja. Preden začnemo, prosim še enkrat vse, ki ste se nam pridružili po začetku tega uvodnega dela, da izklopite zvok in video. Obenem pa predajam besedo gospe Poloni Fink Ružič. Gospa Polona Fink Ružič, beseda je vaša. Lep pozdrav tudi z moje strani. Saša je že prijazno naredila neko uvodno predstavitev. Moje ime je torej Polona Fink Ružič, sem odvetnica v odvetniški družbi Rojs, Pelhan, Prelesnik, kjer se specializirano ukvarjam zlasti z delovnim pravom in varstvom osebnih podatkov, pa tudi z gospodarskim pravom. Zdaj, ker je Saša že tako lepo uvodno predstavitev naredila, bi jaz na tem mestu potem prišla kar na vsebino današnjega predavanja, tudi zato, da ne izgubljamo preveč časa in da nam bo čim več časa ostalo za vaša konkretna vprašanja. Zdaj pa, če mi boste dali samo en moment, da naložim prezentacijo. Evo, super, jo vidimo. Evo, odlično. Tako. Zdaj, današnja delavnica oziroma seminar bo razdeljen na 5 sklopov, in sicer na začetku bom naredila nek uvod, potem bomo obravnavali, kdaj je sploh potrebno sestaviti oziroma razmišljati o programu presežnih delavcev in postopkov povezanih s tem.
Obravnavali bomo tudi varovane kategorije delavce in videli v bistvu, ali so kakšne posebnosti v primerjavi z individualnimi odpusti. In na koncu še ta postopkovni vidik, ki mu je seveda tudi potrebno pravilno slediti, da ne pride kasneje v morebitnih kasnejših sodnih sporov do kakšnih nepotrebnih zapletov v zvezi s tem. Kot rečeno, se mi pa zdi zelo pomembno, da pač izkoristimo to priložnost, pa se zlasti pogovorimo o morebitnih konkretnih vprašanjih, ki se vam v zvezi z tematiko porajajo. Tako. Zdaj, zakaj v bistvu zakonodaja sploh uveljavlja posebna pravila o kolektivnih odpustih v primerjavi z individualnimi odpusti, a ne? Tukaj, ker gre za večje število delavcev, v bistvu je glavni namen tega, da se preveri, ali obstajajo kakšne možnosti, da preprečimo ali pa zmanjšamo število v bistvu odpustov oziroma odpovedi, in da najdemo neke rešitve, ki bi vsaj zmanjšale posledice, ki prizadenejo večje število delavcev. V zvezi s tem je pomembno tudi, da v bistvu je zakonodajalec želel preko teh postopkov zagotoviti, da se pri določanju presežnih delavcev uporabijo objektivni kriteriji, ne, da delodajalec ne uporabi nekih subjektivnih kriterijev pri izbiri teh delavcev, a ne. In na koncu, v bistvu, kjer pa nekako štafetno palico bolj prevzame Zavod za zaposlovanje, ne, da bo imel ta možnost, da pravočasno pripravi ukrepe, zato da se ti delavci čim prej vključijo nazaj na trg dela. Zdaj, če pogledamo, a ne, kje imamo pravno podlago, ki ureja to področje. Vsem nam, tako meni kot vam, je seveda jasno, da je osnovni predpis, ki to ureja, Zakon o delovnih razmerjih, ne, ki v bistvu pomembno v zvezi s tem pa je, a ne, da ta Zakon o delovnih razmerjih ter določbe v zvezi s tem temeljijo na evropski direktivi. Pa bomo videli, zakaj je to pomembno, ne. Ni to samo neka teorija, ampak dejansko je to pomembno tudi za samo prakso. In zdaj uvodoma imamo tukaj pred sabo na levi strani besedilo iz našega Zakona o delovnih razmerjih, na desni strani pa besedilo iz direktive, in sicer v njeni angleški različici, a ne, ki je bila osnovna različica, spodaj pa tudi v slovenski različici. Zdaj, če pogledamo besedilo slovenskega Zakona o delovnih razmerjih, ta govori o delodajalcu, a ne, govori potem o poslovnih razlogih, a ne, in o obdobju 30 dni. To pač je nek osnoven okvir in nato v nadaljevanju določa tiste kvote, ki jih mora delodajalec upoštevati, a ne, ko presoja, ali bo v bistvu odpovedi podal v okviru tako imenovanih kolektivnih odpustov ali v okviru individualnih odpovedi, a ne. Pri manjših delodajalcih, a ne, ki zaposlujejo od 20 do 100 delavcev, a ne, bo ta prag najmanj 10 delavcev, če bo šlo za prenehanje pogodb o zaposlitvi iz poslovnih razlogov, najmanj 10 delavcev. Pri delodajalcih od 100 do 300 delavcev je prag 10% in pri večjih delodajalcih, ki zaposlujejo več kot 300 delavcev, gre za prag 30 delavcev, a ne. Zdaj, na drugi strani, če pogledamo, kaj govori, pa mogoče najprej ta slovenska različica direktive, a ne. Prav tako govori o delodajalcu, ampak ne govori neposredno, a ne, tudi prvotne, a ne, o poslovnem razlogu, temveč o razlogu, ki niso se pravi o razlogih, ki niso povezani s posameznimi delavci. Potem te kvote pa obdobje pa so določeni na enak način kot v Zakonu o delovnih razmerjih.
V angleški različici imamo pa še eno dodatno razliko glede na ZDR, in sicer tukaj bomo videli, se pravi, tudi angleška različica ne govori o poslovnem razlogu, ampak pravi reasons not related to the individual worker, se pravi to, kar smo prej omenili v slovenski različici. Zelo pomembna razlika, kot bomo videli v nadaljevanju, je pa tudi v terminologiji establishment. Establishment nima enakega pomena kot delodajalec, in tle vidimo, da v bistvu pri prevodu potem lahko nastane pri napačnem prevodu, do katerega je prišlo tudi v tem primeru. Na podlagi tega napačnega prevoda slovenske različice direktive je bila tudi ta direktiva prenešena v slovenski pravni red. In potem za nekega nepoznavalca, ki bere to besedilo, si bo težko predstavljal, da mora upoštevati še karkoli drugega kot delodajalca, ki je neka pravna oseba, v smislu, kot ga opredeljuje Zakon o delovnih razmerjih. No, pa poglejmo, zakaj v bistvu je to pomembno in zakaj ni to samo teoretično razpravljanje o razlikah in terminologiji, ki jo imamo pravniki zelo radi. Če začnemo v bistvu s tem terminom delodajalec oziroma establishment. V slovenskem prevodu bi bilo ta establishment bolj pravilno prevesti kot podjetje ali pa na primer obrat. V zvezi s tem je namreč zelo pomembno vedeti, da tudi slovenska sodišča, ki sicer ne uporabljajo pri svojem odločanju neposredno evropskih direktiv, ampak zakonodajo, ki implementira to direktivo, ampak sodišča pri odločanju pa kljub temu upoštevajo tudi sodno prakso sodišča Evropske unije, ki razlaga tudi nacionalno ali pa je pristojno tudi za to, da ugotavlja, ali je neka nacionalna zakonodaja v skladu z direktivo oziroma kako naj nacionalna sodišča nacionalno zakonodajo razlagajo v duhu direktive. Tako da ne glede na to, če poenostavimo, da direktiva ni neposredno uporabljiva, bo rezultat pred sodiščem praktično enak, kot če bi vsaj v tem primeru upoštevali tudi direktivo samo. To je zelo dobro razvidno ravno v tem primeru, kjer bi sodišče, tudi slovensko sodišče, ugotavljalo tudi za primere, kjer ne bo šlo samo za delodajalca kot celoto, ampak tudi za neko enoto znotraj delodajalca, da bi pravzaprav mi morali to kvoto presojati glede na to manjšo enoto. Zdaj sodišče je v zvezi s tem povedalo, da tukaj ni pomembno, ali ima ta recimo neka enota, ali pa obrat znotraj delodajalca neko samostojno upravo, ki bi bila pooblaščena, da neodvisno pa samostojno izvaja ta odpuščanja, to ni bistveno. Neki elementi oziroma elementi, ki se upoštevajo pri določanju ali pa presojanju, ali gre za obrat oziroma establishment v smislu direktive in s tem posredno tudi v smislu Zakona o delovnih razmerjih. Pri tem je potrebno se presoja, ali je, nekateri udeleženci se še priključujejo, ali je v bistvu ta enota do določene mere trajna in stabilna. Če bo recimo neka enota vzpostavljena za namen nekega začasnega projekta, ki ima omejen čas trajanja, to se ne bo štelo za enoto. Potem, če je ta enota namenjena upravljanju ene ali pa več določenih nalog, in to naprej jasno in specificirano, ter če ima skupina delavcev in tudi tehničnih sredstev ter določeno samostojno organizacijsko strukturo. V teh primerih bo moral delodajalec
vzeti pri presojanju, tele kvote, če pogledamo nazaj, zdaj sem šla pa predaleč, se opravičujem. Bo pri tem, recimo, se ne bo štelo 20 do 100 delavcev zaposlenih pri delodajalcu, ampak 20 do 100 delavcev v tej enoti, Tako bo treba presojati, če je to izpolnjeno. Torej, če zaključimo, referenčna enota, ki jo je potrebno upoštevati pri presojanju te kvote, je lahko podjetje oziroma delodajalec kot celota ali pa le del tega podjetja oziroma obrata, če izpolnjuje zgoraj opredeljene značilnosti oziroma elemente. Naslednji element, ki je pomemben v okviru definicije, ki smo jo uvodoma spoznali, je pojem delavca. Pri delavcu je situacija nekoliko drugačna, in tukaj tudi sama direktiva določa, da se pojem delavca vedno upošteva glede na definicijo iz lokalne zakonodaje, v našem primeru iz slovenske zakonodaje. To so tako imenovani ali pa narekovajo zloglasni 4 elementi delovnega razmerja iz Zakona o delovnih razmerjih. Se pravi, če gre za organiziran delovni proces, delo v okviru organiziranega delovnega procesa, pod navodili nadzorom delodajalca, če se delo opravlja osebno in nepretrgoma ter za plačilo, takrat se bo vedno štelo, da gre za delavca, ne glede na to, da bi mogoče ta delavec ne imel sklenjeno formalne pogodbe o zaposlitvi. Zdaj, v okviru definicije delavcev, ki jih moramo šteti v kvoto, se upoštevajo tako delavci, ki so zaposleni za določen čas, če bi jim ta pogodba predčasno prenehala, tudi neke posebne oblike pogodbe o zaposlitvi, tudi recimo pogodbo o zaposlitvi s pripravnikom, čeprav bi bila mogoče njegova plača financirana iz kakšnih programov z strani države ali pa z kakšnih drugih javnih institucij, in po praksi sodišča EU celo član uprave, če bi ta delal pod vodstvom in nadzorom drugega organa družbe in če nima deležev v družbi. To zadnje celo mene zelo presenetilo prvič, ko sem to preučevala. Zdaj videli smo, da direktiva govori o tem, da se program pripravi takrat, kadar ugotovimo, da bo delo določenega števila delavcev postalo nepotrebno, in da bo šlo odpust strani delodajalca. Kaj zdaj to pomeni? Mi, ko beremo slovenski ZDR, kot smo že rekli v začetku, imamo v mislih, pač gre za primere, ko bo podana odpoved delavcu iz poslovnega razloga. Vendar po praksi, in to je ustaljena praksa sodišča EU, ki je že implementirana tudi v praksi naših slovenskih sodišč, zlasti v primeru teh zadnjih 2 alinej, je potrebno tudi te vrste prenehanja šteti v kvoto presežnih delavcev, ko presojamo v bistvu, ali je nastopila za nas obveznost priprave programa. Torej, gre tudi za primere, ko se bomo mi mogoče zaradi nastopa nekega poslovnega razloga z nekimi delavci, z nekaterimi delavci dogovorili za sporazumno prenehanje, in tudi, kadar bomo delavcem ponudili odpoved pogodbe o zaposlitvi iz poslovnih razlogov s ponudbo nove. Se pravi, bile so že situacije, ko pravzaprav delodajalec je na primer uvedel neko reorganizacijo in je podal odpovedi pogodbe o zaposlitvi s ponudbo nove vsem delavcem, ampak tudi v tem primeru je potrebno pripraviti program, ker v bistvu vi ne morete vnaprej predvideti, ali bodo vsi delavci dejansko novo ponudbo sprejeli ali ne.
Pa tudi sicer, tudi če ponudbo sprejmejo, imajo še vedno pravico, da odpoved izpodbijo pred sodiščem. In če v tem primeru programa ne bi pripravili, bi bil delavec pri svojim zahtevkom glede nezakonitosti odpovedi pogodbo o zaposlitvi uspešen. Zdaj mogoče manj zanimive dve sta še drugi dve alineji, se pravi, niti ni nujno, da gre neposredno za voljo delodajalca, tudi naprimer sodna odločba o prenehanju podjetja ali pa obrata, tudi v tem primeru bi bilo naprimer potrebno pripraviti program, ne glede na to, da odločitve neposredno ni sprejel sam delodajalec. Tako. Zdaj, nekaj smo o teh pogojih že spregovorili, pa kljub temu je fajn, da si naredimo zdaj še eno strukturo, če boste v tej situaciji, ko boste mogli ugotavljati, ali so podani pogoji za začetek postopka povezanega z reševanjem presežnih delavcev. Torej, prva točka, ki jo bomo mogli ugotavljati, ali je nastopil utemeljen poslovni razlog, druga točka, ali je izpolnjena ta kvota, o kateri smo že nekaj besed rekli, in ali je izpolnjen tudi ta časovni pogoj. V zvezi s tem, že na tem mestu, pa bomo tudi v nadaljevanju še nekaj na to temo rekli, je potrebno razlikovati med pogoji za obveznost priprave programa in kriteriji. Ti se med sabo razlikujejo, kriterije pa uporabljamo in oblikujemo zato, da določimo, kateri so tisti posamezni delavci, ki bodo postali presežni. Če gremo kar po vrsti, pri utemeljenem poslovnem razlogu imamo dva elementa. Se pravi, ugotoviti moramo, da gre za poslovni razlog, se pravi, nastopati morajo neke ekonomske ali organizacijske, tehnološke, strukturne okoliščine, ki imajo za posledico, da delo posameznih delavcev iz tega razloga pod pogoji s pogodbo o zaposlitvi postane nepotrebno. To je, na primer, če se odločimo, da določenih nalog v okviru podjetja ne bomo več izvajali, če smo se odločili, da bomo zmanjšali število izvajalcev, da bomo naloge, na primer, drugače razporedili med delovna mesta v podjetju, da bomo nekatere delovna mesta mogoče ukinili, oblikovali novo, ali pa, na primer, da bo organizacija dela drugačna in bomo en del nalog, ki jih zdaj opravljajo delavci v okviru zaposlitve, na primer outsourcali. Hkrati, pa ni dovolj, da obstoji samo poslovni razlog, ampak mora biti ta razlog tudi utemeljen. Torej, to pomeni, da mora biti tak, da onemogoča nadaljevanje dela po pogodbi o zaposlitvi. Kdaj tak razlog zlasti ne bo utemeljen? To se pogosto pojavlja pri delodajalcih, kjer imajo na istih delovnih mestih ali pa znotraj istega obrata delavce za določen čas zaradi začasno povečanega obsega dela. Če imamo take delavce, ne bomo mogli na sodišču izkazati, da je bil poslovni razlog utemeljen. Enako velja, če imamo študente, se pravi, angažirane ali pa agencijske delavce. Če imamo veliko število nadurnega dela v okviru teh delovnih mest. Pol, na primer, so tudi vprašanja, če imamo delavce za določen čas zaradi nadomeščanja začasno odsotnega delavca, ta delavce pa uvrsti med presežke. To tudi ne bo šlo. Velikokrat se postavlja vprašanja strani naših strank. Imamo zaposlene delavce za določen čas, pa bi te rajši obdržali, zaposlene za nedoločen čas bi pa uvrstili med presežke. Kako naj to naredimo? To ne gre, to ne gre v okviru teh postopkov, žal to ne gre in bo treba slediti postopku.
V zvezi s tem poslovnim razlogom je treba poudariti, da je vedno na strani delodajalca dokazno breme, da je poslovni razlog obstaja in da je ta razlog utemeljen. Zato je potrebno v bistvu tudi v okviru samega programa oba elementa čim bolj natančno opredeliti, ker na podlagi programa bomo potem obrazložili tudi posamezne odpovedi pogodb o zaposlitvi. Tako, da še enkrat poudarjam, ravno iz tega razloga, da ne bi kasneje prišlo do nekih zapletov, ne bo dovolj, da v programu zelo nasplošno vpišemo poslovni razlog, ampak moramo čim bolj natančno specificirano to spustiti na raven potreb po delu na ravno nekih proizvodnih enot ali pa celo znotraj proizvodnih enot na posameznih delovnih mestih. Zdaj, v količinskem pogoju smo že predhodno kar nekaj besed rekli, pa mogoče, da ponovimo ali pa osvetlimo temo ponovno z nekoliko drugega zornega kota oziroma bolj, da naredimo neko strukturo. Zdaj, tukaj uvodoma je primer 30 delavcev pri delodajalcu, kjer imamo podjetje oziroma obrat, ki je 300 delavcev ali več delavcev. V tem primeru se moramo spet vprašati, kaj je referenčna enota, družba kot celota ali posamezen obrat. Primarno se bo upoštevala družba kot celota. Če bomo pa ugotovili, na ravni družbe kot celote kvota ni izpolnjena, se moramo pa vprašati, ali bi mogoče prišla v upoštev tudi ta druga varianta, se pravi, da se kot referenčna enota ne uporabi družba kot celota, ampak posamezen obrat in to preverimo preko elementov, ki smo jih predhodno navedli. In v tem primeru ne bomo pa več upoštevali enote, recimo niti ne bo prišla v upoštev ta kriterij 300 ali več zaposlenih, ampak se bo štela število delavcev v posameznem obratu in bo v tem primeru naprimer lahko prišla kot kvota v upoštev 10% delavcev ali pa naprimer samo 10 delavcev. In bo že teh 10 delavcev dovolj, da bo nastopila obveznost začetka postopka razreševanja presežnih delavcev. V okviru tega količinskega pogoja je potrebno tudi upoštevati to, kar smo prav tako že omenili predhodno. Se pravi, upoštevati bo treba ne samo odpovedi iz poslovnega razloga, ampak tudi morebitni sporazumi, ki jih nameravamo skleniti mogoče s kakšnimi delavci, če je razlog za tak sporazum enak, pravzaprav, ali pa če je bil povod za sklenitev sporazuma ta isti poslovni razlog. Ne bo se štel v kvoto vsak sporazum. Recimo, če bo pobudo za sporazum dal delavec, potem se tako prenehanje ne bo štelo v kvoto. Enako velja za odpoved pogodbe o zaposlitvi s ponudbo nove, kot smo že povedali. V zvezi s pogodbo o zaposlitvi za določen čas se bo ta upoštevala samo, če bo predčasno odpovedana. Če se bo iztekla, se to prenehanje ne šteje v kvoto. Enako pa se ne šteje v kvoto niti redna odpoved iz razloga nesposobnosti ali pa iz krivdnega razloga ali pa izredna odpoved. Tudi če bi te bile podane znotraj istega časovnega obdobja, pač teh seveda ni potrebno šteti v kvoto. Upoštevamo pa pri tem vse delavce, pri katerih so izpolnjeni elementi delovnega razmerja. Če imamo, na primer, kakšne SP-je, pri katerih so izpolnjeni elementi delovnega razmerja in teh SP-jev ne bi, pač seveda iz logičnih razlogov upoštevali v kvoto, se vam pa lahko zgodi, da bi drugi delavci, ki bi jim bila podana individualna odpoved pred sodiščem, v sporu zatrjevali,
Glejte, pogodba je bila odpovedana tudi naprimer nekemu SP-ju, pri njem je šlo za fiktivno delovno razmerje, ne. Civilna pogodba je bila fiktivna in so bili podani elementi delovnega razmerja in tudi to osebo bi mogli šteti v kvoto, ne. Ker bi bilo na primer izpolnjeno 10 delavcev, ki jim je iz tega razloga prenehalo razmerje, ne, bi sodišče pol reklo, ja, res, delodajalec bi morali pripraviti program, ne, če bi pač bilo vse to izkazano, ne, in bi bila odpoved iz tega razloga nezakonita. Zdaj tukaj sem pripravila pač par vprašanj v zvezi s tem, tako da mogoče še malo plastično prikažemo, ne, ta količinski pogoj, ne. Zakon o sodelovanju delavcev v upravljanju določa, kaj se šteje za večje število delavcev, ne. Potem 96. člen zakona o sodelovanju delavcev v upravljanju, ki zahteva soglasje, ne, sveta delavcev k programu, pa govori o kvoti oziroma o večjem številu delavcev po predpisih o delovnih razmerjih, ne. Kaj moramo zdaj upoštevati? V tem primeru, ko imamo svet delavcev in moramo z njihove strani pridobiti soglasje, kot bomo videli v nadaljevanju, ne, gledamo kvoto po ZDR in ne to specifično kvoto, ki jo za neke druge primere določa ZSDU. Drugo vprašanje smo že kar precej natančno obravnavali, a ne. In tudi tretje, ali se upoštevajo tudi varovane kategorije delavcev, tudi te pač delavce moramo upoštevati, a ne, pri izračunih. Potem se postavlja vprašanje včasih, a ne, ali moramo v kvoto šteti tudi agencijske delavce ali pa na primer neke zunanje izvajalce storitev, a ne, kjer ni prisotna ta fiktivnost, teh pa ni potrebno, a ne, upoštevati v kvoto. Pomembno je pa pri agencijskih delavcih, a ne, če so ti v podjetju prisotni, bomo imeli težave z izkazovanjem utemeljenega poslovnega razloga, a ne. Tako. Zdaj, tretji pogoj, a ne, ki je pomemben, a ne, pa je ta časovni pogoj. Se pravi, ta časovnica gre nekako tako, ne. Mi predvidevamo, da bo v naslednjih dneh nastopil poslovni razlog, katerega posledica bo, da bo potrebno odpovedati pogodbo o zaposlitvi večjemu številu delavcev. In 30 dni se šteje od predvidenega nastopa, se pravi, pred predvidenim nastopom razloga, a ne. Ne, se pravi, takrat, ko bi bilo morebiti potrebno dati odpovedi, ampak mi predvidevamo, da bo v 30 dneh nastopil tak poslovni razlog in v tem primeru moramo takoj pač začeti s postopkom priprave, s postopkom, ki ga zakon predvideva za razreševanje presežnih delavcev. Potem, ko ta postopek, a ne, seveda opravimo, pa šele pride do podaje samih odpovedi, sporazumov in drugih ukrepov, a ne. Zdaj, mogoče je komu znana praksa ali pa se sprašuje, marsikateri delodajalec bi se želel izogniti, a ne, programu, a ne, ravno zaradi teh kriterijev, ki pač večkrat povzročajo težave v praksi, a ne. In res v preteklosti je bila celo določena sodna praksa, ki je bila glede tega časovnega 30-dnevnega kriterija, bomo rekli, malo bolj fleksibilna, a ne. Tukaj sem jo tudi navedla, a ne. Ampak je pa treba v zvezi s tem povedati, da je kasnejša sodna praksa ta stališča nekako po domače rečeno povozila. In zdaj boste zelo redko uspeli, a ne, z nekimi argumenti ali pa s taktiko, da boste te se pravi, da boste odpovedi
razvlekli v daljše časovno obdobje, če bo razlog za podajo odpovedi pravzaprav en in isti, ne. V tem primeru bi bila tipičen argument ali pa ugovor nasprotnega odvetnika, ne. Se pravi, govorimo o istem razlogu, o katerem smo govorili že pri odpovedih, na primer januarja, ne. In če skupaj te odpovedi seštejemo, ne, vidimo, da bi mogel biti pripravljen program, zato je ta odpoved nezakonita in v tem primeru bi delavec seveda s svojim zahtevkom glede nezakonitosti odpovedi uspel. Seveda to ne pomeni, da vi ne morete, ne, v primeru, ko kasneje nastopi drug poslovni razlog, ne, ki ni povezan z nekim poslovnim razlogom, iz katerega ste predtem dali individualne odpovedi, da ne bi mogli kasneje dati odpovedi, ne. Če gre pa za en in isti vzrok, ne, pa to veriženje ali pa razvlečenje v bistvu pomeni za vas kar velika tveganja, ne, v primeru sporov. Zdaj, kako je z varovanimi kategorijami delavcev v okviru postopkov presežnih delavcev, ali so v bistvu, ali obstajajo tukaj kakšne razlike v primerjavi z individualnimi odpusti, ne. Kategorije delavcev, ki so varovane pred odpovedjo iz poslovnega razloga, so delavci pred upokojitvijo, invalidi, rekli starši, ne, pa predstavniki delavcev. Zdaj, pri delavcih pred upokojitvijo gre za osebe, ki so stare 58 let, ali za osebe, delavca, ki mu do izpolnitve pogojev za starostno upokojitev manjka do 5 let pokojninske dobe, ne. Zlasti s tem drugim pogojem se večkrat pojavljajo kakšni zapleti, ne. Obstaja pa potem tudi pri teh delavcih določene izjeme, na primer, če gre za prenehanje delodajalca, če mu hkrati ponudbo novo pogodbo o zaposlitvi, če mu je zagotovljeno denarno nadomestilo do izpolnitve pogojev za starostno upokojitev, ne, ali pa če že ob zaposlitvi, ne, je bil varovan, ne, v tem primeru to varstvo odpade. Zdaj, tukaj je nekaj vprašanj, ne, ker tudi zakonodaja, ne, zelo nerodno pravi, ne, da delavcu pred upokojitvijo delodajalec iz poslovnega razloga ne sme dati brez njegovega soglasja odpovedi, ampak to soglasje je pravzaprav samo res gola črka na papirju, ker če bo delavec takšno soglasje tudi formalno podal, ne bo upravičen do nadomestila na zavodu in je utopično pričakovati, da bi do takšnega soglasja prišli. Potem drugo vprašanje je pa vezano na ta drugi pogoj, ne, se pravi 5 let pred izpolnitvijo pogoja za starostno upokojitev, ne, v tem obdobju je delavec varovan. Delodajalec lahko v zvezi s tem pridobi podatek od ZPIZ-a, ne, kdaj naj bi delavec izpolnil pogoje za starostno upokojitev, ne, in potem najpogosteje delodajalci odštejejo 5 let, ne, in vidijo, ali je delavec varovan ali ne. Zaplet se pa tu pojavi, ne, ker delavci potem naknadno večkrat uveljavljajo še neke posebne okoliščine, ne, ki ta datum izpolnitve pogoja za starostno upokojitev nekako premaknejo, ne. V zvezi s tem se je sodna praksa ravno tako že izrekla, ne, in sicer mislim, da je tako Vrhovno sodišče že v 2 odločitvah povedalo, da v bistvu delodajalec ne more zdaj biti v taki pravni negotovosti, da bi bil v celoti vezan na to, kaj bo delavec rekel, ampak mora pokazati pa določeno mero skrbnosti v zvezi s tem in mora delavca vsaj vprašati, ne, ali bo neke posebne ugodnosti po pokojninski zakonodaji uveljavljal, ne.
v bistvu samo v tem primeru je lahko res gotovo, da ima pravilen datum in da je pravilno določil, ali gre za varovano kategorijo delavcev ali ne. Potem, kar se tiče invalidov, tudi v primeru kolektivnih odpustov veljajo enaki postopki, če lahko izkažemo in če dobimo mnenje komisije, bomo tudi takemu delavcu tudi v okviru kolektivnih odpustov lahko vročili odpoved, vendar moramo pred tem seveda tudi v tem primeru iti skozi celoten postopek. Zdaj, ker nas čas malo priganja, bom jaz kakšne stvari spustila, zato da nam ne bi zmanjkalo časa za vprašanja. Tako, podobno je pri predstavnikih delavcev, tudi v teh primerih ne bomo mogli v bistvu tudi v okviru kolektivnih odpustov, razen če bi šlo za prenehanje podjetja oziroma delodajalca, brez soglasja sveta delavcev oziroma pač delavcev, ki so ga izvolili oziroma sindikata, tazga delavca ne bomo mogli odpustiti, razen v primeru, pač če bi mu ponudili drugo ustrezno zaposlitev. Potem imamo še nosečnice oziroma starše v času starševskega dopusta plus 1 mesec po izrabi dopusta, Takim delavcem ne smemo vročiti odpovedi in jih v tem času tudi ne smemo uvrstiti na seznam presežnih delavcev. Tako, zdaj, kar se tiče še postopkovnih vidikov, ti postopkovni vidiki predvidevajo zlasti sodelovanje reprezentativnih sindikatov pri delodajalcu, če so ti organizirani, zavoda za zaposlovanje in tudi sveta delavcev, če je ta pri delodajalcu organizirana. Zdaj, glede samega postopka, jaz ne bi šla tukaj v neke podrobnosti, samo na kratko, se pravi v prvem koraku in prvem pisnem obvestilu sindikatu moramo navesti razloge za prenehanje potreb po delu, število in kategorijo vseh zaposlenih delavcev, predvidene kategorije presežnih delavcev in predviden rok, v katerem bo potreba po delu prenehala, ter predlagane kriterije. Jaz vedno svetujem, da se tukaj že v prvem obvestilu vključi tudi predlagane te socialne nekako ukrepe za zmanjšanje posledic, zato da v bistvu tudi že v naslednji fazi pri posvetovanju, da celoten postopek ne traja predolgo časa, ker pogosto tudi posvetovanje glede teh ukrepov za preprečitev in omilitev škodljivih posledic zahteva svoj čas v zvezi z posvetovanjem. Se pravi, sledi prvo posvetovanje in o vsem tem oziroma o obvestilu moramo prvič obvestiti tudi Zavod za zaposlovanje, po posvetovanju na to pripravimo program, ga pošljemo svetu delavcev, opravimo drugo posvetovanje in potem lahko nekako postopek zaključimo, ker formalno soglasje sindikata k samemu programu zakonom ni zahtevano, razen če morebiti ne bi vaša podjetniška kolektivna pogodba ali pa dogovor s sindikatom zahteval drugače, pa predvideval drugače, in tudi pri kriterijih ni nujno, da pridobimo soglasje sindikata glede tega, katere kriterije za izbiro delavcev uporabimo. Ko je ta celoten postopek končan, pošljemo kopijo v bistvu tega posvetovanja z dokazili, vključno s programom presežnih delavcev Zavodu za zaposlovanje in šele potem začne teči ta 30-dnevni rok, ki je določen, se pravi 30 dni
potem, ko pošljemo obvestilo zavodu, šele lahko začnemo vročati odpovedi posameznim delavcem, ki so uvrščeni na seznam presežnih delavcev. Lahko bi pa zavod ta rok podaljšal celo na 60 dni, ampak to v praksi ni pogosto. Kar se tiče samih kriterijev, ZDR te kriterije določa primeroma, delodajalec, razen če nima spet kakšnih posebnih dogovorov s sindikatom, lahko izbere samo nekatere izmed teh kriterijev ali pa povsem druge kriterije. In zakon, kar se tiče obligatornih kriterijev, določa samo pravilo, da se pri določitvi tistih delavcev, katerih delo postane nepotrebno, imajo v enakih kriterijih prednost zaposlitve delavci s slabšim socialnim položajem, plus prepoved, seveda diskriminacije iz naslova bolezni, poškodbe nekega družinskega člana, starševskega dopusta, v bistvu to so pa kriteriji, ki jih ne smemo upoštevati. Zdaj, na primer, pogosto se uporablja kot kriterij tudi število prejetih pisnih opozoril pred odpovedjo iz krivdnega razloga, in se potem delodajalci sprašujejo, ali se to lahko uporabi kot kriterij, in odgovor na to vprašanje je, da lahko se uporabi kot kriterij. Seveda lahko na drugi strani nasprotni odvetnik v primeru spora ugovarja, češ da pravzaprav ne gre za poslovni razlog, ampak za nekrivdni razlog, ampak to ni ovira, s takim razlogom, če boste res imeli izkazan poslovni razlog, s takim ugovorom nasprotna stran ne bo uspela. Potem so različne metodologije, ki jih lahko uporabimo v zvezi s kriteriji, kumulativna metoda, kjer točkujemo, ali pa metoda izločanja, ali pa neka kombinacija vsega tega. Je pa zelo pomembno, da že pri pripravi predlogov teh kriterijev natančno razmislimo, kako te kriterije postaviti, zato da se kasneje na sodišču ne zapletamo, ker ravno pri kriterijih se v primeru morebitnega spora največkrat prihaja do kakšnih zapletov. Tako, zdaj je pa treba razločevati med kriteriji, ki jih uporabljamo, pa določamo za primer, se pravi za namene, da izberemo, katerim posameznim delavcem bo dejansko odpoved dana, in med tem, katere te ukrepe za zmanjševanje posledic bomo uporabili. Pri tem drugem je delodajalec prost, ne rabi uporabiti istih ali pa sploh kakršnih koli kriterijev, recimo, če bo nekaterim delavcem kot ukrep potem ponudil novo pogodbo z zaposlitvi, drugim pa ne, je povsem prost, komu bo ponudil, kateremu delavcu bo ponudil in kateremu ne. Pri tem mora paziti le na to, da delavce ne diskriminira. Ni pa potrebno delodajalcem tudi v tem drugem koraku uporabiti kakršnih koli kriterijev. Tukaj je pač tudi neka sodna praksa prikazana, ki to potrjuje. Kaj je potrebno vključiti v program tega, to imate napisano, to ne bi posebej brala, ker smo že malo v stiski s časom. Omenila bi samo še, da je treba, vkolikor je pri delodajalcu organiziran tudi svet delavcev, seveda v sam postopek vključiti tudi svet delavcev in ne samo sindikat. Pri tem je treba biti pozoren zlasti na to, da ZSDU, Zakon o sodelovanju delavcev pri upravljanju, določa, da mora biti obveščanje izvedeno 30 dni pred sprejemom odločitve, se pravi, tukaj je časovna komponenta druga in je zato treba natančno pred začetkom postopka
presežnih delavcev pripraviti tudi neko časovnico, da se vam ne bi po nepotrebnem zadeve zapletle zaradi nekih postopkovnih napak. In 15 dni znova pred sprejemom odločitve, relevantne odločitve, je potrebno opraviti posvetovanje tudi s svetom delavcev. To posvetovanje po obveščanju lahko zrušite s posvetovanjem, s prvim obveščanjem in posvetovanjem sindikata ali pa to opravite čisto ločeno. Zdaj, če bi prišlo do kakšnih napak pri postopku, bi lahko svet delavcev z namenom zavlačevanja sprožil tudi neke postopke. Mi smo take postopke že vodili, sicer se ti niso za svet delavcev pozitivno končali, je pa seveda to neka, se pravi, običajno je to sproženo iz naslova taktike zavlačevanja, zato je res pomembno, da ste dobro pripravljeni in da ne zamudite kakšnih korakov ali pa spustite kakšnih korakov postopkovne narave, ki jih predvideva Zakon o delovnih razmerjih ali pa Zakon o sodelovanju delavcev pri upravljanju. ZSDU določa tudi, predvideva in zahteva tudi pridobitev soglasja sveta delavcev k programu, vendar bi lahko svet delavcev soglasje zavrnil samo, če ta ne bi vseboval programa presežnih delavcev, ali pa če bi bili razlogi za odločitev zmanjšanja števila delavcev neutemeljeni. Če bi svet delavcev soglasje zavrnil v nasprotju s to določbo, lahko, bom rekla po domače, to soglasje ignorirate in v bistvu vaš postopkovni del, postopkovni vidiki ne bodo ogroženi. Že rekla, Zdaj jaz bi tale vprašanja zdaj spustila, pa bom raje pustila čas pa prostor za vaša konkretna vprašanja. Zdaj zlasti ne bi poudarila, da do težav prihaja zlasti v tistih primerih, kjer bi se program moral pripraviti, pa se program ne pripravi. Tako kot sem že vmes poudarila, je potrebno biti pri tem čim bolj transparenten in slediti pač pravilom. Vsem željam sindikata seveda nikoli ne bo možno ustreči. Pripravljen morate imeti pa tudi scenarij, kako boste ravnali, če sindikat ne bo kooperativen ali pa na drugi strani svet delavcev ne bo kooperativen, ampak večji poudarek je tukaj na sindikatu. Zelo je dobrodošlo, če vključite tudi malo bolj aktivno, kot to zahteva sam zakon, lokalni zavod za zaposlovanje, na primer se dogovorite za kakšno posebno svetovalno pisarno, da enkrat na teden pridejo v podjetje ali pa kaj podobnega, Lahko se dogovorite v okviru ukrepov tudi za kakšen outplacement s kadrovsko agencijo, da išče nove zaposlitve za delavce in pač možne so še druge rešitve. Tako, zdaj bi pa jaz kar prepustila v bistvu vam, če imate v zvezi s tem kakšno vprašanje, ker se v bistvu naš čas že skoraj da izteka. Evo, ja, imamo še nekaj časa za vaše vprašanja, kot je že predavateljica omenila, tako da ste kar vabljeni, lahko napišete v pogovoru v chatu ali pa z dvigom roke, pa vam predamo besedo. Vmes med tem, ko se pišejo vprašanja, vidim, da nekaj nastaja, bi bilo pa mogoče, evo, že imamo. Kako je za mikropodjetja? Se pravi, če imate vi manj kot 20 zaposlenih, potem obveznost programa nikoli ne nastopi. Bo v redu, gospod, odgovor ali še kaj? Če bo še kaj, lahko pa mogoče greste na tisti slajd, kjer imate vprašanja napisana,
pa mogoče potem med tem tako. Zdaj pa še so kakšne nove zahteve? Se pravi, nanaša se na mikropodjetja. Ne, v zvezi z mikropodjetji ni nobenih drugih zahtev, tako da pravzaprav pri mikropodjetjih vi v primeru, pač da nastopi nek poslovni razlog, sledite vedno samo postopkom, ki so predvidene za individualne odpovedi pogodb o zaposlitvi. Potem imamo pa eno konkretno, smo podjetje s 110 zaposlenimi, poleg ostalih dejavnosti imamo kavarno, kjer imamo 4 zaposlene. Če bi želeli ukiniti, zapreti dejavnost kavarne, ali moramo pripraviti program presežnih delavcev? Ne, v vašem primeru to ne bi prišlo v poštev, ker če pogledamo podjetje kot celoto, za vas pride v poštev 10%, ta kvota ne bi bila dosežena. Tudi če bi rekli, da je kavarna nek samostojen obrat, pa ima ta obrat samo 4 zaposlene in podobno, kot sem prej povedala za gospoda, se pravi za vse delodajalce ali pa enote do 20 zaposlenih, obveznosti programa ni. Najlepša hvala. Pa mogoče tako, kot sem že prej, ko imate še nekaj vprašanja, ki ste imela v prezentaciji, lahko se vrnemo. Še kakšno vprašanje? Če se bo vmes še porajalo kakšno vprašanje. Evo, lahko vam ga že kar preberem, smo ga že dobili. Ali se lahko v odpovedi pogodbe o zaposlitvi glede obrazložitve poslovnega razloga sklicujemo na sprejeti program presežnih delavcev? V odpovedi se praviloma sklicuje na program, ampak morate v samo odpoved, ni dovolj, da se naredi samo sklic, ampak morate obrazložitev iz samega programa prenesti tudi v posamezno odpoved in jo mora biti še nekoliko bolj specificirati v razmerju do posameznega delavca, če je to potrebno. Odvisno, koliko natančno bi pripravili že v samem programu. Se pravi, šlo bi za copy-paste, ne bi bilo pa dovolj, več ali manj bi šlo za copy-paste iz programa, plus kakšna dodatna navedba vezana na konkretno delovno mesto oziroma delavca. Ne bi bilo pa dovolj, da napišete poslovni razlog, kot je opredeljen v programu, to pa ni dovolj. Zaenkrat nobenega vprašanja ne vidim, tako da lahko. Lahko mogoče potem še, na primer v zvezi s samim sodnim postopkom, več delavcem odpovemo pogodbo o zaposlitvi, le eden pa toži na nezakonitost in uspe. Kaj to pomeni za ostale delavce? Za ostale delavce, tudi če bi bila ugotovljena nezakonitost v okviru tega postopka, ta sodna odločba ne bi imela nobenega vpliva na njih, njihove odpovedi bi ostale v veljavi, delavci pa tudi ne bi mogli več sprožiti postopka, ker je za postopek pred sodiščem določen 30-dnevni prekluzivni rok, se pravi, delavec mora v 30 dneh potem, ko mu je odpoved dana, sprožiti postopek pred sodiščem, sicer te pravice kasneje ne more več uveljavljati. Evo, zdaj imamo pa še eno vprašanje, ki se nadaljuje na teh 110 zaposlenih in kavarno. Vkolikor imamo delavce na čakanju en mesec in zanj dobivamo subvencijo po PKP5, kdaj jim lahko podamo odpoved iz poslovnega razloga? Dejavnost pa je trenutno zaprta s strani države. Zdaj, na pamet ne morem vam zdaj povedati, kako je s PKP5, ampak podobne omejitve so kot v preostali interventni zakonodaji, se pravi, če gre za individualno odpoved, najmanj ves čas, ko dobivate to subvencijo, plus mora biti še dodaten mesec po tem. Bi pa mogla to preveriti točno, kako je v PKP5, ker zakonodajalec v vsakem naslednjem paketu nekoliko drugače določa te omejitve.
Če gre pa za postopke presežnih delavcev, pri individualnih odpovedih, to še mogoče, so te omejitve običajno vezane samo na te delavce, si pri vas je to tako relevantno verjetno, za katero subvencijo pridobivate, Če gre pa za postopek presežnih delavcev, se pa ta prepoved za čas prejemanja subvencije plus mora biti še en mesec, nanaša na vse delavce, Okay, potem imamo pa še, ali mora biti program presežnih delavcev objavljen v družbi na običajen način ali to ni potrebno? Ne, to ni potrebno, v bistvu potrebno je samo informiranje, posvetovanje s sindikatom, kot je bilo omenjeno, in obveščanje Zavoda za zaposlovanje. Tisti delavci, ki bodo dejansko uvrščeni na seznam, bodo pa o tem tako ali tako obveščeni. Tako da objava na kakšni oglasni deski ali pa intranetu za zakonom ni predpisana. Niti ni običajno v praksi. V redu. Mogoče, če še kar eno vprašanje iz vaše prezentacije. Zdaj mogoče še to, kako je s kolektivnimi tožbami, Se pravi, pri nas je od leta 2018 uveljavi tudi zakon o kolektivnih tožbah. V zvezi s tem moram povedati, da na področju delovnih razmerij je bil do zdaj predlagan samo en tak spor in sodišče je tožbo v tistem primeru zavrglo. Pa tudi sicer menim, da v tovrstnih primerih so ti spori preveč zapleteni in povezani s preveč tveganji za delavce, ravno iz razloga tega 30-dnevnega prekluzivnega roka, da bi se odvetniki, ki zastopajo delavce, odločili za kolektivne tožbe. Tako da mislim, da je tveganje, da bi bilo tudi, če gre za odpuščanje, kolektivne odpuste, da bi bila kolektivna tožba vložena, mislim, da je majhno. Imamo zdaj še eno vprašanje. Smo invalidsko podjetje, skupaj 45 zaposlenih. Zaradi reorganizacije dela in zmanjšanja prometa bomo podali odpoved iz poslovnega razloga 4 zaposlenim. Kot razumemo, bomo uredili individualno poslovno odpoved. Tako, v tem primeru niste zavezani pripraviti programa, ker gre za manj kot 10 delavcev, in tem delavcem odpoveste pogodbo o zaposlitvi iz poslovnega razloga individualno. Tako je. Ok, hvala. Še majčkeno počakamo, če dobimo še kakšno vprašanje. Bi mogoče še kakšnega od teh vaših izpostavila? Mogoče lahko še tole, Če na sodišču ugotovimo, da bo delavec najbrž dobil pravdo, še zmeraj lahko predlagamo sodno razvezo in izplačilo primerne odškodnine. Ja, to se vedno lahko predlaga, Če za primer, da bi sodišče ugotovilo, da je odpoved nezakonita, delodajalec lahko vedno predlaga sodno razvezo, vendar ni nujno, da bo sodišče temu ugodilo. Odvisno, kakšne razloge se predstavi, zakaj nadaljevanje kljub temu ni možno. Okay. Tako da zdaj imamo še kaj. Mislim, da smo tudi tule več ali manj tale vprašanja izčrpali. Bilo jih je še nekaj, mislim, da na nekem drugem slajdu. Lahko še pogledamo. Na primer tole z invalidi, ki je tudi gospod z invalidskega podjetja, Komisija pri ZPIZ. Izkušnje imamo, da so delavci tja poslali dopise s svojimi obrazložitvami in je komisija izdala negativno mnenje, delodajalcu, ne da bi se lahko mi opredelili do navedb delavca. Drži, tudi v bistvu jaz imam take izkušnje iz svoje prakse, žal je ta postopek pri komisiji, zakonom ni dovolj natančno predpisan in velikokrat prihaja do takšnih situacij, je pa zadeva taka, da lahko kljub negativnemu mnenju delodajalec še vedno se odloči, če meni, da je to mnenje izrazito
nepravilno, ali pa očitno nepravilno, se lahko še vedno odloči, da nadaljuje s postopkom odpovedi in pred sodiščem potem izkazuje, da je mnenje nepravilno. Lahko se pa odloči, da ponovno poda predlog, pa bo mogoče naletel na drugo sestavo komisije, ki bo odločila drugače, pa mogoče v svojem predlogu še kaj dodatno obrazložite, ali pa se v tem novem postopku z novim predlogom opredelite do navedbe. To je pa tudi možno. Torej, več možnosti. Okej, jaz mislim, da smo izčrpali temo do konca. Dobro, potem se pa jaz vsem slušateljem lepo zahvaljujem za udeležbo in pozornost. In organizatorju pa za povabilo, tako da Saša tudi klubu slovenskih podjetnikov hvala lepa za priložnost za to sodelovanje. Ja, tako, posnetek današnjega SBC webinarja vam bomo poslali, tako da ga boste lahko delili z vašimi sodelavci. Vabimo vas tudi k neposrednim vprašanjem, še predavateljici po webinarju. Kontakt vam posredujemo skupaj s posnetkom tekom dneva. Verjamem, da se spet kmalu vidimo na naslednjih SBC webinarjih, o vseh aktualnih terminih pa vas bomo sproti obveščali. V naslednjem tednu pa organiziramo s podjetjem Bisnote na temo upravljanje tveganj v kriznih časih, ter v četrtek s podjetjem Kirurgija Bitens na temo pravilno izvajanje testiranj na virus COVID-19. Najlepša hvala tudi gospe Poloni Fink Rožič za čas in pripravljeno predavanje. Mislim, da smo prišli do konca današnjega 16. SBC webinarja, tako da hvala vsem za pozornost in ostanite zdravi. Lep pozdrav.